bravo routarska dekleta, držijo gor našo routarsko, kako se tomu reče, mentaliteto. Ja, zdaj pa tako, kdo ne pozna Boštjana Megliča Peška? Je znani gorenjski humorist, ki nas šalami vsako jutro zabava na valovih Radija Gorenc. Znan pa je tudi kot zabavni televizijski poštar ali mojster Peška. Kot moderator, brez dlake na jeziku, popestri tudi marsikatero veselico in dogodek, od koncertov, pustnih karnevalov do osebnih praznovanj. Z veseljem je sprejel povabilo na naš koncert in ga vabimo, da se nam kar pridruži na odru. So pošto raznosem, kot hitr se da, potem grem na bici, do časa kreva. Ljudje mal šušljajo, da pancem na brit, parmitski se vstavam, če kaj zanadi. Zato, da je pejski prav lužno tekle, par nej hitr cajkri do turca ali vre. Pobeš, pobeš, dobar dan! Se znate za prosto, bo. Sedam samo še na kitico, tako da navote preveč trpjeti. Tam pa ni. A znate kaj za ploskat? Štadiram in buhtam po noči podil, drugače preveč sem parmitski sedel. Ljudi so dobivali res pošto poznej, njen sosed že vi, da sem visu prne. Kaj moram za to, če zgodilo se je, tako pač hodilo je moje srce. Jako, jako na sviče. Hvala lepa. Še enkrat dober dan. Z televizije, a ne? Ja, letos sem še kuhal, a ne? Tudi malo, se sem kar malo pozna. Ja. Zdaj verjete, pričakujete od mene kakšno pošto. Nič nav. Smo mogli vse znamke iz prodaje omakniti. Zato, ki bo gor od Cererja, ksiht, pa pa njeni so videli, na kjero stran morajo plunti. A imamo kakšne poslance, kje slučajno. Ki pa so. Dobar dan, pozdrav. Ja. Vi ste Nova Slovenija. Kdo pa je od SDS? A ni bo jedno tudi od SDS? Preko so napovedvali, aj manjka, gotov ima še piknik za ne. Gospa pa vi, vi ste v parlamentu koliko let zdaj? 4? Že 6? Bo. Kako se po angleški reče, mačka je padla v vodo in se utopila? Na veste, ne? Bom jaz povedal, kako je rekla Alenka Bratušek. The cat in the water, boom. Glu, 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 no more, mjau, mjau. A je tako? Drugače, veste, jaz prihajam iz Tržiča. Veste, kaj je Tržič? Veste. In za Levasice nad Tržičem mi rečemo vom. Drugače, to uradno je pa vom, ker mi vse bolj govorimo na v. In gor imamo samo 3 letne čase. Julij, avgust pa zima. Ja, zdaj smo že ob sonce. Imamo pa tu čupnika gor, ki bi včasih blizk, jele, Silvo Novak. Verjetno ga poznate. Poznate, ne. In zdaj pa ne vem, če vi veste, on ima navado, da izmeri pred mašo mora popiten hvaš mleka. Ja, ima pa tudi svojo kravo. Ko zmeri kuharca pomoze pred mašo, pa, ampak ta krava samo takrat mlek, da če kdo gor zdija, ne. Pa ponovati to mežnar. Zanč pa mežnar, enkrat mi boh maš.
je rekla kukarca, gospod Župnik, nič na ozbrekan krava, na da, bo te mogo vi gor na kravo zliti. To je daj rekel, pa žu, a ne, župli gor na kravo. Kuhar začne mlest, v tismu nekaj poč. Krava pa vtek, pa po vas del ven, znaš mu silvo ten gor. A gdje pa že hmaš? Je rekel, zdaj jim pa moram nekaj reči. Je rekel, dragi farani, danes ma še ne bo, ker še ne vemo, kam gremo. No in zdaj jaz sem letos kar dost kuhal, pa in seveda zdaj so se pa začeli te dijete, a ne? Ja. Moja žena skos hujša, moja žena je bolj mehna, veste, blond, ampak šorf pa kogel. To me čist skos nekaj zmerja. Zdaj smo bili v toplicah in rekel, a tebe ni čist nek sram, že trika čupo makarone. Sem rekel, si jaz, ki je da ne zmeri reči, ti so zate. Zdaj pa hujša pa samo kokos pa banani je. Ja. Se skujš v še lije, ampak da bi vidite, koliko bo drevesih pleza. Jaz sem pa znači tudi moj zdravniški pregled. In rekel, doktor, glede na vašo kilažo, bo fajn kakšna lahkotna gimnastika. Sem rekel, to mislite, kakšne počepe pa sklence, ne? Rekel, k vam bojo futer ponudil, sam tako nare. Drugače pa tako, veste, jaz sem rej že 13 let tudi na Radio Gorenc, tam lahko povem milijon vicev, ampak so pa določeni vice, kaj ga pa po radio pa ne moreš povedati, ker ga pa treba pa pokazati. Zdaj gledaj tudi kakšen tast, pa zicita gledaj na tem prireditve, upam, da ta upovar v kilci, gledaj, ki je najbližji tast, pa zic, ki sta skup. Ej, vidiš, ne upajo. Na ulic sta se srečala tast in njegov zic. Zic je bil zemu prijateljem, tast je bil pa sam. Pa se pogledata čez cesto, pa tast naredi takole. Zic pa nazaj. Prav, kolega, kaj pa je bo to zdaj? Je rekel, zgovarjala sva se s fotrem. Lako sta se zgovarjala. Je rekel, fotr me je prašal, če je kobra doma, jaz sem pa rekel, bi. To so zdaj kobre po tanovam. Ja. A ste slišali, da boš v decembrem penzion gor? Ja. Sam denarja ni tako, da jo kaj uri koriste. Evo, vse zapravljene za volitve. Ja. No, evo, gospa, imate dost tur v dobrem gotovo, a ne? Vi ste pa gospod Župnik le z Televasi, z Rovd. Ne, jaz sem drugačeš tudi Župnik iz Ljubljane. Ali iz Ljubljane, aha. Poveste, kaj je ta najlepši v Ljubljani? Ja, odvisno, na katero stran govorim. Točno, tabla za Kranj je ta najlepši, ja. A prav zgod danes, ne? Pa je star, če ga Romana poznate, verjetno. Poznam. Poznate, jaz tudi. Pa ni bil Tržič tudi, gospod Župnik. Ja, ja, ja. Enkrat sem prišel k njemu spod, je rekel, kaj pa je bo. Sem rekel, pa so sečem enega prišiča mazn. Je rekel, se viš, di tu grih, nazaj ga pel. Sem rekel, ne morem, če smo ga že zakvali. No je rekel, pa mu pa kašno kobaso nes, pa mal mesa. Sem rekel, mi smo že vse pojedli. No je rekel, pa mu pa ne 100 evrov nes. Sem rekel, viste, gospod Župnik, meni je tako nerodna. No je rekel, pa pa men prines, mu pa jaz dal. Pa pa drug dan sem mu pa kar 300 evrov prinesel. Je rekel, za kva smo 300 prinesel? Jaz sem rekel 100. Sem rekel, sem še po dva šuk so bili tako vodna. Dojke. Se imate vlepne, a ne? Ja, sploh preko prvo vrznete. Ja. Vete, prvo šlište. Ja. Sta pa en zakonski par, imu dva sinova, da ne bi 8 let star, da pa 10. Nabrita, kakor žafran. Kar se kul na vas naredva, sta pa huni v vržah. Pa je pa mama zvedva, da je pa župnik mu bolj tak strok, da jih bom jih na pamet spravil, še pa mama k njemu je rekla, bi me jih na naše dva fanta ored zrihtov. Jo je rekel, bi ga kar pripeljte, ta prvo tam vajš ga. Se ta malo sede not. Je rekel, župnik tvoj bo bolj čukat. Z globokim glasom je rekel, kje je Bog? Pa ta malo nič. Pa še enkrat, kje je Bog? Pa ta malo spet nič. Pa pa župnik bom glas pozniknil, kje je Bog? Pa tam malo luft, pa vtik, pa da mu pride dam, se odzimr zapre, pride ta stari bratec k njemu prav. Koga pa je bo? O, Marija, je rekel. Boga so zgubla, je rekel, spet bom malo ga vržal.
Jaz sem se danes urel te pjelo, sicer sem dobro krat urel tak danes. Da, pa se nisem zgubil, veste? Bila moja prepelava, Nuvi, Garmin. In so me vlogat se policaje ustavilo. Ure pa ne, desedo je ne, a ne? Ronko, so se mi da že takrat šlišila. Ja. Odprem okn, in da odkoli glavo not, je rekel, kle noter pa pol alkohola smrdi, sem rekel, prihni. Znam, če pa mojo ženo tudi policaj ustavil, mu da vzniško pa prometno, pa je šel pa mekan okol avto, da ima gume gledal, a ne? Spet pride do okenčka, da papirje in rekel, gospa, ampak profil imate pa mobil svap. Pa moja žena takole pogleda, no je rekla se, če ti popravit spoje in se ti tudi ne spravči dan. Tako da, dragi roteri, a kaj še njagrkle? Nobenega jagra. Rapčice. Saj slišal zanič, da so tam leke, bliz, kaj je Sveta Trojica, ne, kaj je žena cirko gor, ne. Trije kralje, ne. Tam v bližini so zajce, ta rok špilalo majne, štirje. A dan je pa Mirkov stražil, da nav kakšen jahar prišel. Pa pa on že, dan meša karte, prleti, on, ki je stražil, je rekel, fantje, en jahar gre. Pa prav on, ki je mešal, kjer pa gre, je rekel, dan zrot, je rekel, pa bo kaj naprej mešal. Lepo se majte, uživajte in srečno.